Spoštovane članice in člani občinskega sveta občine Sežana, spoštovana gospa Žan Var Milič in ostalo sorodstvo, žalni zbor. Pričenjamo z žalno sejo občinskega sveta občine Sežana ob smrti Jolke Milič, častne občanke občine Sežana. Žalni zbor vabim, da z minuto molka počastimo njen spomin. Slava ji. Ne z laskavimi nazivi. Človek se v zgodovino vpiše z dejanji. Danes s ponosom ugotavljamo, da smo v svoji sredini imeli osebo, ki se je v zgodovino zapisala z zlatimi besedami. Ne le v našo lokalno, pač pa tudi širšo, primorsko, slovensko, čezmejno in evropsko. Kaj povedati o Jolki Milič, ki je tako spretno znala spletati besede, ki je bila tako odprta, neposredna in odločna, tako zelo nabrita, samo ironična in duhovita. Jolka je bila edinstvena. Bila je dragocena sogovornica, ki je ljudi okoli sebe vsakokrat znova navdihnila z motivacijo in energijo. Njena skoraj stoletje dolga življenjska pot se je začela prav tu, na Krasu, v Sežani, ki je ostala zvesta vse do konca svojih dni. Njeno življenje je bilo bogato in plodno, prepleteno z radostjo in težkimi življenjskimi preizkušnjami, ki je, zahvaljujoč njenim plemenitim značajnim potezam, niso spremenile v zagrenjeno osebo. Skozi življenje in delo so jo vodile neizmerna ljubezen do književnosti, neskončna vedeželjnost in vsestranska radovednost ter lepota sveta, zaradi česar ji je vedno primanjkovalo časa. Jolka Milič je bila človek neverjetnega temperamenta. S svojo, sicer drobno pojavo in izrazitim prodornim glasom, je v polemikah pogosto delovala veličastno kot kraški kamen. S svojo iskrivostjo in dobrodušnostjo pa ravno nasprotno. Kot večno odkritosrčna govornica, prav takšna, kot smo jo imeli priložnost spoznati v njenih jolkizmih. Bila je tenkočutna pesnica in pronicljiva publicistka ter dosledna prevajalka. Znala je povezovati in združevati. Kot avtorica ali prevajalka se je podpisala po desetine knjig. Predstavljala je ambasadorko sežanske, kraške in slovenske kulture v evropskem prostoru. Bila je neumorna čezmejna povezovalka, ki je ogromno prispevala k književnim stikom in prostoru v obmeji. Velja za eno izmed najbolj ustvarjalnih in prepoznavnih slovenskih prevajalk. Seznam pisateljev in pesnikov, ki jih je prevajala, je dolg in raznolik ter impresiven tudi po številu enot. Njen bogat prevajalski opus, s katerim je poezijo v romanskih jezikih približala slovenskemu bralcu, domačo pa predstavila v italijansko govoreč svet, dopolnjujejo njeni pronicljivi literarni in kulturniški kritični zapisi. Bila je tudi zvesta obiskovalka kulturnih prireditev in je rada vplivala na lokalno kulturno dogajanje. In bila je upornica z razlogom, ki je v srcu dolga leta stiskala svojo vztrajno pest borbe za slovenski jezik in izjemen mislec, ki so se ji med pripovedovanjem iskrile oči. Poznana je bila potem, da ni nizala podatkov, ampak je vsakega vprašanja naredila kratko zgodbo. Ta Jolkina lastnost je vrlina velikih ljudi, posameznikov s širokim obzorjem in velikim srcem. Znala je poslušati druge in je poezijo dojemala kot možnost, da se človek poglobi vase, se posveti drugim in razmišlja. Njene zgodbe in življenjske modrosti so bile polne spoštovanja do sočloveka. Odlikovala sta jo neverjetna razumevanje in sprejemanje drugačnosti. Z bistrim humorjem, nevsakdanjo hudomušnostjo in pogumnim duhom je bila vzor načelnosti, drznosti
in širine kulturnega pogleda. Poslanstvu literarnega ustvarjanja je bila zavezana vse svoje življenje in bila pokončna borka za slovenski jezik vse do svojih poslednjih dni. Za svoje delo je bila nagrajena s številnimi priznanji, tako v Sloveniji kot v Italiji. Med njimi sta bila Lavrinova nagrada za življenjsko delo in visoko priznanje predsednika Italijanske republike. Leta 2016, ob 90-letnici rojstva, je občina Sežana za zasluge na področju prevajalske, literarne in publicistične ustvarjalnosti v slovenskem in evropskem prostoru s ponosom podelila naziv častne občanke. Ko se poslavljamo od Jolke Milič, se poslavljamo od ene osrednjih osebnosti našega kulturnega in družbenega življenja. Ob tem pa se mi v mislih poraja del njenega aforizma. Vsi ljudje so prah, nekateri so zlat prah. Tako je, spoštovana gospa Milič, naša cenjena častna občanka. Za nas boste vi zlati za večno. Jolka Milič, kopriva, ki ne pozebe. Jolka Milič, ženska peresa različnih odtenkov. Jolka Milič, zvezda, ki nikoli ne ugasne, le njen plamen se vsakokrat drugače obarva. Jolka Milič, odvedno in zavedno povezana vsakim od nas in s knjižnico. Nikoli ne bom vedela, ali je šlo za načrt, ali je bilo zgolj naključje, da je velika ljubiteljica umetniške in predvsem slovenske besede imela člansko izkaznico naše knjižnice številko 1. In Jolka je bila številka 1. Ni bila zgolj naša članica, strastna bralka, vneta obiskovalka, goreča oboževalka. Bila je naša zunanja sodelavka, in ostaja naša ambasadorka. Nekoč, ko smo v knjižnici gostili udeležence prevajalske delavnice Centra za slovensko književnost, se je eden od pesnikov začudil, kolikšno zbirko poezije premore naša knjižnica. S ponosom sem mu povedala, da ima za to zasluge naša najbolj vneta ljubiteljica poezije Jolka Milič. Šele takrat sem se zavedela, da se prav po obsegu te zbirke razlikujemo od drugih knjižnic. Veliko knjig smo naročili, ker jih je ona predlagala, veliko, vsaj njenih, nam je podarila, zato ker, kot mi je v enem od pisem napisala, jaz imam navado, da podarim knjižnici vsaj en izvod, ko jih nimam veliko na razpolago. Ko jih imam več, pa sem vam vedno z veseljem dala več. Kakšen izvod tudi za podružnice. Ker vi in moj arhiv so prvi dobitniki. Dokler je mogla, se je udeleževala dogodkov v naši knjižnici in v njih aktivno sodelovala z vprašanji in komentarji. Bila je kritična, včasih navdušena nad izrečenimi besedami, včasih ne. Ko je večer izzvenel, se je ponavadi hitro odpravila domov, v svoj prevajalski svet, v katerem so bila vrata vedno odprta za obiske. Čeprav je bila zelo zaposlena in celo prezaposlena, a le toliko, kot si sama naložim. In kdor si sam naloži, se lahko tudi razbremeni, je dejala. Knjižnica je izdala tudi nekaj njenih del, med katerimi velja izpostaviti pesniško zbirko v Sežani rojenega pesnika Danila Dolčija z naslovom Ne znaš izbirati iz leta 2010 ter knjigi Misli in prebliski in še marsikaj in Ne vprašaj me, kaj je življenje, živi
Zverzin je ljubega Srečka Kosovela iz leta 2013. Zadnje čase je naše delo spremljala od doma. Ves čas v besednem svetu, obsijanim z lučjo, ki je iz njene sobe dolgo v noč sijala ven na ulico, kot bi hotela do nas. In vselej pozorna do nas. Njeno zadnje voščilo smo v knjižnico prejeli 21. decembra lani, ko nam je odgovorila. Hvala enako, vse najboljše za praznike in potem skozi vse naslednje leto želim vsem in vsakemu posebej. Bodite zdravi in se čuvajte. Jolka, čuvali bomo tudi tvoje delo. Nadgraditi ga ne bomo mogli nikoli. Želim pa si, da bi tvoj pesniški kotiček še naprej služil našim bralcem in dobil ime po tebi. Jolkizmi. Rekla brez kontroliranega porekla in z njim. Jolka Milič je svoje modrosti oblikovala v aforizme, ki jih je imenovala jolkizmi in predstavljajo zgoščeno zakladnico modrosti. Čas teče, nikaj. Ima pač nagle in poskočne noge. Edino narobe je, da za sabo tudi nas vleče, ki na splošno nimamo ne tekaških ambicij in niti dirkalnih sposobnosti. Kdor bi rad izboljšal svet, naj začne pri samem sebi, pa bo kmalu uvidel, kako težko gredo od rok melioracijska dela in bo nehal gnjaviti druge s poboljševalnimi prijemi. Če me spomin ne vara, se tako imenovane krize vrednot, ki nas pestijo zadnje čase, vlečejo iz generacije v generacijo, že iz časov predsokratnikov. Marsikdo ne pove na glas, kar misli, iz strahu ali oportunizma. Marsikdo pa trdovratno molči, ker nič ne misli. Življenjske izkušnje nam pomagajo, da postanemo modri. Na žalost prepozno, ko nam je modrost samo v nadlego. Kaj je z mano narobe? Delo me utruja, brezdelje pa ubija. Mladi mislijo, da bodo večno mladi. Pustite jim te iluzije čim dlje, če prej ne, se bodo v starosti streznili. Besede, ki jih namenjam Jolki v slovo, sem spravila v knjigo Poezija bla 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 od A do tri pikice vprašaj. To je zajetna pesniška zbirka sodobne slovenske poezije, ki jo je Jolka Milič uredila pred kakimi 5 leti. Zanjo izbrala pesmi 15 pesnic in 5 pesnikov, jih prevedla v italijanščino, in z njo še zmogla gostovati na več predstavitvah. Čeprav to ni bila zadnja zbirka, ki jo je soustvarila kot prevajalka, je prav v to knjigo vložila toliko truda, energije in predvsem ljubezni, da je brez dvoma prava opora mojim besedam. Kot vsak odhod, pa naj bo še tako popolodnem, ustvarjalnem, in izpolnjenem življenju. Je tudi Jolkino slovo globoka rana za vse, ki smo jo spoštovali, jo občudovali in imeli neznansko radi. 5. februarja bi ji voščila za 95. rojstni dan Meprešine.
Voščila bi ji tako mimo grede, brez vsakega pompa, kot vsako leto. Le tako bi ji ustregla. Jolka o staranju namreč ni imela preveč dobrega mnenja. Čeprav je morala le priznati, da leta ne prinašajo le tegob, ampak tudi kaj lepega. Prav po zaslugi dolgoživosti in seveda vnukinje Alenke se je veselila svojih treh pravnukov. Dolgoživost, neverjetna energija in zavzeto prevajanje botrujejo tudi Jolkini literarni zapuščini, ki osuplja. Koliko prevedenih pesniških zbirk, člankov, polemik, samostojna pesniška zbirka, pa nadvse duhovita knjiga razmišljanj o prevajanju in poeziji in še o marsičem. In seveda v italijanščino prelita poezija Srečka Kosovela v številnih knjižnih izdajah. Prav Kosovel je eden redkih neživečih pesnikov, ki jih je Jolka prevajala. Z živečimi avtorji je namreč lahko vzpostavila stik, ki pa zanje skoraj nikoli ni bil ne lahek, ne preprost. Jolka je namreč terjala pesnikovo suverenost. Trdno je moral stati za svojimi pesmimi in jih znati tudi pojasniti, zagovarjati. Zato so njeni prevodi tako dovršeni. Pesniki pa se jim moramo zahvaliti tudi zaradi skorajda nepristranskega uvida v lastno poezijo, v katerega nas je prisilila. Koliko dragocenega nam je predala, če smo le znali in zmogli sprejeti. Tako pošteno in poglobljeno prevajalsko delo seveda ni ostalo neopaženo. Jolka je prejela številna priznanja. Nikoli ne bom pozabila 7. decembra 2005, ko sem jo spremljala v Ljubljano. Najprej je iz rok italijanskega veleposlanika prejela red zvezde nacionalne solidarnosti, ki je najstarejše odlikovanje Republike Italije. Le čez nekaj ur jo je Društvo slovenskih prevajalcev okitilo še z Laurinovo diplomo za življenjsko delo, kar je najvišje slovensko priznanje na prevajalskem področju. Moraš že biti Jolka Milič, da se ti kaj takega izpolni v enem samem večeru. Če je prevajalstvo prineslo strokovno veljavo, pa njena splošna prepoznavnost korenini v polemičnem odzivanju na dogajanje, ljudi, izjave. Kot nepopustljiva polemičarka je udejanjala enega svojih jolkizmov. Rajši se z levi tepem, kot pajdašim s hijenami. Bravstvo, ki je pozorno sledilo tem objavam, je bodi si občudovalo Jolkin pogum, jo prepoznalo kot glasnico svojih idej, bodi si ji odločno nasprotovalo. Ravnodušen je bil le malokdo. Kar nekaj generacij slovenskih in italijanskih pesnikov ji mora biti hvaležnih, da je toliko neutrudnih let. Jih je bilo res kar za 60 leti v vlogi kulturne spletične, kot se je rada imenovala, opravila trdno zidarsko delo. Zgradila je dobro uravnotežen most med dvema narodoma, kulturama, jezikoma. Nikogar ni predpostavljala. Delitve na male in velike jezike, ki temelji le na številu govorcev, ni priznavala. Vse to je bila Jolka Milič. Bila pa je tudi žena slikarja Ivana Varla, čemur je sledilo kakih 40 let vdovstva. Jolkina hiša zaradi neznanskega števila knjig spominja na samo svojo skrivnostno knjižnico, zaradi številnih Varlovih likovnih del pa na domačno toplo galerijo. Bila je mama, bila je nona in pranona, nekoč je bila hčerka, še vedno je bila sestra, bila je bralka. Bila je zadnje čase res da v večji meri spletna, a vedno strastna dopisovalka.
Skrbno bom shranila vse, kar mi je v dolgih letih najnega prijateljstva napisala svojo tako značilno nazankano pisavo, besedno pletenino. Letos sem njeno novoletno voščilnico prijela bolj zgodaj kot prejšnja leta. Bi morala v tem razbrati slutnjo bližnjega slovesa? Nisem je. Ali pa je nisem hotela. Naj sklenem. Na koncu je vedno po Jolkino. Že pred leti, kar pred mnogimi leti, me je namreč zadolžila, da napišem poslovilni govor ob njeni smrti. In to takoj, da ga bo pregledala in popravila. To je izrekla z glasom in izrazom, ki ne dopušča ugovora, a ga obenem pričakuje. Ni namreč cenila ljudi, ki so ji slepo kimali in ji niso nasprotovali. Seveda sem se uprla in se upirala toliko časa, da je odnehala. K temu ni kaj dodati. Na koncu je vendarle vedno po Jolkino.